Meseci treningov, meseci garanja, pravzaprav najtežji meseci so končani. 49-letni cirkničan Peter Vesel je na poti v Cape Town, v Južnoafriško republiko, kjer bo petič nastopil na največji etapni gorsko-kolesarski dirki na svetu. Cape Epic je rezerviran za ekipe, tekmovalne pare, ki so odvisni drug od drugega, saj le prihod obeh v cilj pomeni tudi uvrstitev. Izbira partnerja za ekstremno preizkušnjo je nadvse pomembna. Peter Vesel bo po lanskem 9. mestu skupaj s 27-letno Nemko Ani Helstern tokrat napadal uvrstitev na zmagovalni oder. Ani je zelo trmasta punca, no? Kar je v bistvu v redu, kar enostavno ne neha, dokar res ni konc konca, ne? Mora res kaj hudega biti. Pač mi dva največ se pogovarjava med samo dirko mogoče, no. Me se tudi kaj nasmejeva, kakšna anekdota pride, vse sorte, ampak si pravim, spoštujeva en drugega in tako da nimamo nobenih problemov, kar se tiče samega komuniciranja. Hallo, ich bin die Anni aus Deutschland, komme aus Freiburg und ich fahre dieses Jahr zusammen mit Peter Wesel die Cape Epic. Wir sind letztes Jahr schon zusammengefahren und wollen dieses Jahr richtig durchstarten. Prvo leto sva se spoznala na sami dirki, to je bilo 3 leta nazaj, sva odpeljala eno etapo skupaj in že nekak takrat sva videla to zgodbo, da mogoče pa naslednje leto greva skupaj, tako da sva lani odpeljala svoj prvi epic skupaj. Leto se podajava ponovno na to pot, poznava drug drugega, spoštujeva en drugega, tako da mislim, da ne bo nobenih problemov. 2012 bin ich meine erste Cape Epic gefahren, zusammen mit der Birgit Zöllner. Die ist leider an der zweiten Etappe ausgeschieden, aus gesundheitlichen Gründen. Und ich bin alleine weitergefahren. Also ich habe gesagt, ich ziehe das Ding auf jeden Fall durch. Ich will am Ende im Ziel stehen und sagen, ich habe die Cape Epic erfolgreich beendet. Und auf der vorletzten oder drittletzten Etappe kam der Peter von hinten, brumm, brumm, brumm. Und dann haben wir gesagt, ja los, komm, wir fahren zusammen. Und es hat gleich super gepasst. Es war einfach auf einer Wellenlänge. Wir ein gemeinsames Team. Und als ich dann wieder zurück in Deutschland war von der Cape Epic, hat er mir eine Mail gesendet, ob ich nicht mit ihm zusammen die Alpentour-Trophy fahren möchte in Österreich. Und so kam das eigentlich zusammen, ja. Und jetzt sind wir eigentlich relativ gute Freunde, würde ich mal sagen. Also ist echt auch eine Freundschaft daraus entstanden. Und wir harmonieren auch gut miteinander. Ja, und er ist halt der perfekte Partner für so ein Event. Also ich kann mir keinen besseren Partner vorstellen. Er macht keinen Stress, er ist immer für einen da. Und ich glaube, das wird richtig gut dieses Jahr. Na, da se bojim za kolo, prosej stvari. Narediš 100 km, priplavila se celo zimo in pol, da je bilo karkoli narobe s kolesom, da res lahko rečem katastrofa, ker se moraš prej na samo kolo navaditi. Bal sem se, da je kolo ki poškodovano, na samih letališčih, ki to prejemo, prelagajo, mečejo in tako naprej. Res, jaz pač se potrudim, zmedi to dobro zaščitam, ampak vseeno me pa skrbi, no, če je vse okej, okay. Ampak bilo je dejansko vse v redu, tako kot mora biti. Die Stimmung, die ist recht angespannt. Also man merkt schon deutlich, dass jeder nachdenkt drüber und jeder ist nervös und auch leicht reizbar. Also ich selber auch, ich bin auch so ein Kandidat dafür. Deswegen bin ich froh, dass morgen endlich losgeht, dass die Anspannung so ein bisschen wegfällt, dass man endlich in dieses Rennfeeling reinkommt und die Konzentration wirklich nur noch auf dem Rennen liegt, man sich keine Gedanken mehr machen kann, man weiß dann ungefähr nach dem Prolog auch, wo man steht. Ja, also ich bin wirklich froh, wenn es endlich losgeht. A pred tem je treba opraviti še nekaj obveznosti v Cape Townu, drugo največje mesto v Južnoafriški republiki, v senci slovite Mizaste gore, se je razvilo iz naselbine v pristanišču, ki so ga na poti v Indijo za obnovitev zalog v poznem 16. stoletju uporabljale portugalske, francoske, danske, nizozemske in angleške ladje. Letos je bil Cape Town po mnenju New York Timesa razglašen za mesto, ki se ga na svetu najbolj splača obiskati. Gorski kolesari z vsega sveta ga obiščejo vsako leto konec marca. Takrat je čas za Cape Epic in takrat vsa zahodna Kaplandija živi z gorskim kolesarstvom. Petra in Ani čakata registracija in prevzem opreme, ki jo je kljub slabi volji treba opraviti.
Točno vem, kaj moram narediti, no, ko je dejansko slabe volje, ko je skrbi neka stvar, danes pač ni vedela, je dobra, ni dobra, kako bo to vse skupaj šlo. Je bila zelo nervozna, no, moram reči. Dve besede sem spregovoril z njo in sem videl, da pač boš da pesnim primerno. In sem dejansko pustil popoldne na progo, sva se malo nasmejala, malo pogovorila, sprostila se je in dejansko čez drugo sebala popoldne. 1200 kolesarjev, 600 parov vsako leto dobi priložnost za nastop na dirki. Mnogi na povabilo čakajo tudi več let in prav vsak med njimi se mora spopasti s postopkom registracije. Also ich mag sowas gar nicht. Einschreiben und die ganzen Leute und alle fragen, ob man fit ist. Und dann macht man sich selber den Druck und sieht die anderen und fragt sich, was haben die anderen trainiert? Haben die mehr trainiert? Haben die weniger trainiert? Sind die fitter wie ich oder sind sie schwächer wie ich? Also ich mache mir da viel zu viele Gedanken. Ich mag das gar nicht. Bei mir ist das einfach am besten, man lässt mich in Ruhe und mein Ding machen, weil ich mag diesen Stress nicht. Also ich mag es überhaupt gar nicht. Und wenn da noch jemand kommt und die ganze Zeit Witze macht, ich bin da einfach nicht der Typ dazu. Überhaupt nicht. Te stvari so kar stresne, no? Ker je enkepenga letanja, pet sem, pet ja. Prevzem startnih številk, čipov, sledilcev, GPS, potovalnih torb, prehrana, fotografiranje. Človek se mora pred začetkom postopka oborožiti z veliko miro potrpežljivosti in dobre volje. Se gre pač po od štanta do štanta, ne, od mize do mize. Nekje se dobi samo štartno listo, nekje se dobi torbe, nekje bone za hrano. So you haven't ordered your meals online, but then don't worry because you can call to come and pick up your meal. Like even if you haven't registered, but then obviously your options will be limited. Okay. Yes. So come after the stage and there will be food. So don't worry. Thank you so much. Po torbe z nekaj opreme in na uradno fotografiranje je treba na drugo stran velike ploščadi, a počasi bodo vse obveznosti vendarle opravljene. Enostavno si cel dan na nogah, ker v bistvu en dan pred dirko ni v redu, ampak to moraš že za kup in to narediti. Popoldne je končno napočil čas za lažji trening na progi prologa. Domače okolje in delo, ki ga Peter in Ani najbolje opravljata, kolesarjenje, je seveda povsem nekaj drugega kot postajanje v dolgih vrstah za registracijo. Also ich merke einfach, dass ich ganz gut drauf bin. Es läuft deutlich besser wie letztes Jahr. Es ist ja die gleiche Runde wie letztes Jahr. Und ich merke einfach, das Training hat was gebracht und wir harmonieren gut und ja, es war einfach ein gutes Gefühl heute. Also ich bin echt optimistisch für morgen. Also ich denke wirklich, wir können weit nach vorne fahren. Vielleicht nicht gleich Top 3, aber Top 5 ist auf jeden Fall möglich. Ja, občutek sam je bil bistveno boljši kot lansko leto. Pač v mojih nogah je vse v redu. Ani tudi prav, da je v redu. Tudi sam sem videl, da je naredila čez zimo en velik napredek. Pač mora biti sproščena in če bo sproščena na samih spustih in to, mislim, da bo hitra. Jutri pač odhajamo na štart prve etape, vse treba, da ne sprašnjiva, če glavni večer meni imam nekaj stvari že na kupu, treba podati če dolge hlače noter, imam tudi dežno vetroko, vsak primer, če bo kakšen dež, kompresijske hlače, dežne rukavice, neoprenske. Very important warm clothes. Ein wirkliches System habe ich auch nicht.
schmeiß eigentlich immer alles rein. Ich denke halt einfach noch mal über alles nach, wie wird es morgen kommen. Also ich bin da echt, hab da echt Kopfkino. Ich hoffe, dass ich heute Nacht gut schlafen kann. Das ist noch mal ganz wichtig, eine gute Nacht. Ja, und dann morgen früh ordentlich frühstücken und um 11 Uhr Vollgas. Ein richtiges Rezept dafür gibt es eigentlich nicht, nein. Cape Epic 2014 je podobno kot vsako leto sestavljen iz prologa in sedmih etap v okolici Cape Towna. Etapna mesta so Merendal, Robertson, Greyton, Elgin in Lawrenceford. Prolog na posestvu Merendal bo dolg 23 km, višinske razlike bo 700 metrov. Celotna dirka je dolga 718 zahtevnih kilometrov po najrazličnejših podlagah in terenih. Višinske razlike pa se bo nabralo za 14.850 metrov. Trasa bo kolesarje popeljala v najlepše predele zahodne Kaplandije z dihjemajočimi razgledi, a prav tako zahtevnimi profili. Trpljenje, znoj, predanost. Samo najvzdržljivejši in najboljši bodo čez en teden v daljavi spet zagledali rt dobrega upanja in končali epsko dirko. Ani Helstern in Peter Vesel sta na poti na prolog. Konec je udobnega življenja v najeti hiši, začenja se Cape Epic z vsemi svojimi značilnostmi, tudi življenjem pod platneno streho. Vsak s svojimi mislimi in pričakovanji. Napetost narašča. Posestvo Merendal, eno najstarejših vinskih posesti v Južni Afriki, 20 km severovzhodno od Cape Towna, je tretjič prizorišče uvoda v dirko. Že od jutra se startne rampe spuščajo dvojice, vozijo skozi upravno stavbo in na drugi strani mimo grede stisnejo še nekaj grozdja za posebno serijo vina. Potem pa jih čaka vzpon po stopnicah v nebo in kilometri posebej urejenih enoslednic. Ko se bližajo starti najboljših, je vrvež vse večji. Peter in Ani bosta med mešanimi dvojicami startala med zadnjimi. Vse delo je opravljeno, zdaj se začenja zares. Kmalu bo tu tudi odgovor, ali se je garanje čez zimo izplačalo, ali je forma dobra. I hope so. A little bit nervous, but I think it's normal. Tudi izkušenemu Petru Veselu pred startom ni lahko pri srcu. Ja, malo me je zdaj, zdaj pa je malo nervoze, dobro. Tekma je v polnem teku. Peter in Ani sta vse bližje startni rampi, pred njima so startale že vse mešane dvojice, tako da bosta lahko imela dober pregled nad razpletom. A najpomembnejše so seveda noge. Brez dobre forme se lahko visoka pričakovanja razblinijo kot dopoldanska megla. Wir sind ziemlich hart gestartet. Ja, das ist vielleicht auch ein bisschen zu schnell. Am ersten Berg hatte ich so ein bisschen meine Probleme, aber es war auch mein allererstes Rennen für diese Saison. Nekako sem poskušal po vso to zadevo nekako spraviti pravi ritem. Mal sem počakal, mal spodbujal, tako da sva približno po njih pol ure prišla v pravi ritem in potem sva začela pohitvati ostale mešane dvojice. In pač če bo za njih še dodatna motivacija. Ko sta ujela pravi ritem, je kmalu postalo jasno, da sta dobro na poti, brez večjih težav na progi, tudi oprema je delovala. Po živčnem začetku se je vse postavilo na svoje mesto. Das war einfach so, wir sind ja als allerletztes Mixteam gestartet.
von den guten Mixteams, würde ich mal sagen. Und wir haben ja alle komplett aufgefahren. Ani je potrdila neko samo, je rabila neko samo potrditu, da je pač dobra, da je dobro delala čez zimo. Res je bara današnje etape, bila je zelo nervozna, ampak zdaj, ko vidi, da pač je, da zmore, da zmoreva, da sem tudi jaz prav, da ji pomagam lahko, ne? In razmišlja čez drugače. V zadnjih metrih ima je pri narekovanju tempa pomagala tudi hrvaška moška dvojica, Katalenić, Šopić. Pomemben je bil vsak meter, vsaka sekunda. Na koncu je bil občutek dober, uradne potrditve dobrega rezultata pa še ni bilo. Ne vem, čakava, kaj bo, no. Ne vem, bo vidi. Šla je do, šla so dobro, ba, no. Kaj pa bomo podelili, Good race! Good race, good race, very good race. Minute do razglasitve so se vlekle. Dvom, ali je bilo delo res tako dobro opravljeno, kot so govorili občutki, je vendarle tlel v obeh. Po dolgih minutah čakanja Peter vendarle prvi izve novico, ekipa Etis je zmagovalka prologa. Sam niti nisem razmišljal, verjetno se niti ne zavedava sama, sploh jaz ne, no, kaj sva danes naredila. To mislim, da res nekaj velizga. Pač bo mogoče jutri na naj obeh en dodaten pritisk, ampak ne bova se obremenjala z drugmi, gledala v sebe, svojo dirko in pomagala en drugmu, se poslušala in dirkala. Ja, also der Sieg bedeutet mir heute schon total viel. Ich habe super viel Training investiert, habe mein Training umgestellt und es fahren einfach viele mit, die sind hier Vollprofis. Ich habe einen ganz normalen Job, arbeite jeden Tag 40, 50 Stunden oder halt in der Woche meine ich nicht jeden Tag, aber das ist einfach ein Unterschied zu welchen, die einfach nur trainieren müssen, schlafen müssen und das war's. Ich habe einfach ein ganz normales Leben zu Hause, wo mein Sport halt irgendwie unterkommen muss und der Beruf geht nun mal vor. Und deswegen ist natürlich umso besser, wenn man dann trotzdem vorne mitfahren kann, ja, also perfekt eigentlich. Zvečer sta Peter in Ani pred tisočglavo Epikovo družino stopila na najvišjo stopničko. Dvomov ni več, forma je dobra, tako dobra, da lahko upata na uresničitev najvišjih ciljev. Od jutri naprej bosta branila zeleno majico vodilnih v skupnem seštevku med mešanimi dvojicami. Ja, natürlich, wenn wir jeden Tag gewinnen und wir werden jeden Tag unser Bestes geben, aber es kann so viel passieren, defekt oder mal einfach einen schlechten Tag oder wir wissen ja auch nicht, wie die anderen sind bei so langen Etappen. Man kann es einfach nur nicht einschätzen. Ich glaube, wenn mal die ersten drei Etappen vorbei sind und wir sind am Donnerstag oder am Freitag, dann kann man mehr sagen, ob wir wirklich Chancen haben, wirklich hier als Sieger rauszugehen. Aber wie gesagt, es kann so super viel passieren bei einer Epik. Einmal nicht aufgepasst, mal gestürzt und das Rennen ist aus. Na posestvu Arabela v Robertsonu se Epikov tabor prebuja v prvi pravi tekmovalni dan. Prolog je pozabljen, pred kolesarji je prva etapa, 113 km, skoraj 2500 metri višinske razlike.
V startnih boksih se počasi zbirajo člani elitne skupine, ki se bo na pot podala prva. Prvič v zgodovini dirke bo iz prve vrste ob boku mednarodnih zvezd v majci vodilnega v svoji konkurenci startal tudi Slovenec. Peter Vesel skupaj z Ani Helstern piše zgodovino. Naloga ne bo lahka, zasledovalci so blizu in že vsaka manjša slabost ali težava s kolesom lahko pomeni izgubo majce in prestižnega vodstva. Ani in Peter sta začela hitro vodilnim v moških kategorijah, seveda nista sledila, ampak sta v dolgi kači kolesarjev svoje mesto poiskala med sebi enakimi. In če je bil začetek etape relativno lahek, ki je v nadaljevanju sledila zelo težka trasa z brutalnimi odseki in zahtevno podlago. Strmi sponi, zelo strmi sponi, tehnični spusti, lahko rečem, da 6 ur na kolesu, da je skus rukal, tresel, skratka, bolj me bolijo roke oziroma ramena, kot pa same noge. Ani je po uvodni uri padla v krizo, iz katere ni našla pravega izhoda. Moč je na neskončnih usponih, na razriti podlagi ob visoki vlažnosti preprosto odtekala iz njenih mišic. Die erste Stunde war recht schnell, es war alles flach. Vielleicht ein bisschen zu schnell für mich. Am Anfang waren wir auch noch richtig gut dabei. Da war mal das zweite Mixteam. Ja, und dann wurde es immer schlimmer und schlimmer. Also ich hatte einfach keine Energie mehr. Der Peter hat richtig hart gearbeitet, ja. Letam, kadarkoli se da, no, pač jaz prevzamem to delo, ker pač vem, da sem močnejši. In pač se ne šparam, ampak dam tudi jaz svoj maksimum od sebe, ker vidim teda ona, pa ga dam 6. Na najbolj strmih odsekih, kjer vožnja ni bila mogoča, je Peter poleg svojega potiskal tudi Anino kolo in vsaj malce olajšal napredovanje. Ok, le vsaj tudi 2 kilo, ok? Pač, zdaj sem videl, da je Ani imela kar dosti težav, sam sem hodil to parkrat, so zadevo se skupaj umiriti, ampak enostavno mi ni dala dihati, skozi je preganjala peva, po ne strani slabo se počutim, po drugi strani pač sva šla dobesedno, kakor se je maksimalno dalo. Svaka čast za to borbenost, ki je res borbala, mislim, maksimalno, kar je mogla in nimam kje očitati. To je v končni fazi zame, to je najbolj pomembno. Ja, es war heute einfach ein scheiß Tag, aber die anderen Teams haben auch mal scheiß Tage und wie gesagt, abgerechnet wird am Schluss und es ist noch alles drin. Tudi vodilna moška dvojica se je znašla v težkem položaju. Jose Hermida je ob alergični reakciji povsem obnemogel. Njegov partner Rudi Van Hoots je lahko dramo samo nemočno opazoval. Dvom se je začel pojavljati tudi v glavi vodilne mešane dvojice. Je Ani preveč moči izgubila na sicer odlično odpeljanem prologu ali pa je v ozadju kaj drugega, morda bolezen? Borila sta se do konca, vendar le morala priznati poraz. Z prvega sta padla na 4. mesto, a zaostanek za vodilnima le ni bil prevelik, nekaj manj kot 6 minut. Ja, ich bin froh, dass ich einfach nur noch irgendwie ins Ziel gekommen bin. Mich hat es eigentlich gewundert, dass wir nicht mehr Zeit verloren haben. Ich habe eigentlich gedacht, wir haben bestimmt eine halbe Stunde verloren. Ja, aber das Ende ist am Sonntag und morgen greifen wir wieder an. V bistvu, na tem KPP lahko zgubiš pol ure ali pa dobiš zelo hitro.
5-6, well done, guys. Stanley. You guys are leading yesterday. Res brutalna etapa, ki bo zagotovo pustila posledice, a borbeni duh ekipe Etis kljub vsemu ni zapustil. Morgen ist ein neuer Tag, wir greifen natürlich an. Klar, wir sind noch nicht. Wir können immer noch dazu. Die ersten vier Teams kämpfen auf jeden Fall um den Gesamtsieg und wir haben gestern gezeigt, dass wir dazu gehören, dass wir gewinnen können und wir probieren es morgen einfach nochmal. No, obremenjujeva se z drugimi, ne gledava druge, gledala bova sebe, svojo dirko. Spet bova dala se maksimum sebe, kaj bo pa to prinesel, bo pa videla jutro spet. Und jetzt kommt mein Freund und mein Vater. Hey, go, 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 go! Naslednje jutro ni obetalo nič dobrega. Kolesari so se prebudili v deževno jutro, v mrzlih in vlažnih šotorih, vse povsod blato, dež in mraz. Ani in Peter sta kljub vsemu načrtovala napad. Da dež ne bi bil dovolj moker, je trasa dodala še nekaj vode. Če je v suhem vremenu tu dovolj prahu, se je zdaj ta spremenil v sitko blato. Oprema in kolesari so trpeli, pojavile so se prve tehnične težave, blato je bilo povsod. V takšnih pogojih je Anina moč še hitreje popuščala, na sicer več kot dobrodošlih okrepčilnih postajah, je Peter priznal. Se dobro počutim, tako da če bo če je psa jesno, se dobro počutim, bo fajn. Chris, how are we going? Drselo je brutalno, na enih delih je bilo celo tako, da se kolesa niso vrtela več, je bilo treba vse skupaj očistiti in okrog zadnjega pogona in okrog sprednjih vilc je tako zabasalo vse skupaj, da se kolesa niso vrtela. To sem smo videl takrat, ko sem kolesa rinil na klanc. Michel Miani and Stefano Tovaletti coming through. Thank you. And Christoph Fuchs from Switzerland as well. A to je del gorsko-kolesarskega športa. Če si v dobri formi in ti oprema služi, potem ti tudi takšne razmere ne morejo do živega. Drugače pa je, če ne gre vse po načrtih. Medtem, ko se je Peter odpravil v lov za Ani, je v tehničnem delu postaje obstal svetovni prvak Nino Šurter, ki je na Epiku pričakoval vse kaj drugega. Nadaljevanje etape je pomenilo nadaljevanje boja z blatom in traso. Ani je bilo iz kilometra v kilometer težje. Šla sva dosti normalno, dosti hitro. Tudi se držala nekako drugega ali tretjega mesta med mešanimi dvojicami. Na kar je imela pač Ani probleme, je rekla, da se slabo počuti, da težko diha, da nima moči. In potem je bila pač to veliko breme pač na meni, da sem nekako pomagal. Bilo je vse skupaj tako švok, da niti ni mogla na same klance poganjati. Tam, ki sem normalno ona pijela, pa tudi dosti hiter, je šla peš.
Očitno z Nemko ni vse tako, kot bi moralo biti. Po odličnem pripravljalnem obdobju, ki se je z rezultatom dokazala v prologu, se v Ani kuha bolezen. Ali gre zgolj za manjšo slabost ali kaj resnejšega? Kaj se lahko zgodi v nadaljevanju? Vprašanja brez odgovorov. Z velikim zaostankom in v vidno slabem stanju je Ani ob Petrovi pomoči zmogla do cilja, a načrti so se začeli podirati kot domine. Sanje o dobrem rezultatu na najpomembnejši dirki sezone so začeli najedati dvomi in boj za gol obstanek v igri. Keine Lust. I don't know. Warm, schwarzer Tag. Res bo težko gledati. Denis Ajnik je bil res težko. Še najbolj sem se bavil na spustih, kako bo. Jaz sem to preživela, ker sem vedel, da ni moči, da je prazna, da ne more razmišljati. In, sem videl tudi tat ni mogla po nedeljih, ki je šla po spustih dol. In je bilo res strahno, ampak pač v bistvu zadnjo 20 km že rekla, da ne bo mogla končati, da je konc. Sem, ne, deva, si bo. Gleda na kakšne klance. Sem podi vodku svoje kot njeno koluno, čeprav so bili klanci zvezljivi, ampak dejansko res ne merim učino. Zdaj bo treba popolnje nekaj pokrenti. Malo pa šla do dohterja, bom videla, kaj bo. Blato, ki ga je veliko zašlo tudi v telo, k izboljšanju celotnega stanja ni ravno pripomoglo. Med šotori je Ani kazala prve znake resnejše bolezni. Tudi naključnim opazovalcem je postalo jasno, da ne gre za manjšo slabost. Popoldne sicer namenjeno regeneraciji se je spremenilo v agonijo in iskanje rešitev. Vložek je bil vsaj za Ani prevelik, da bi kar takoj vrgla puško v koruzo. Obisk zdravnika je poleg poškodovanega kolena potrdil bojazen. Ani je bolna. Dihalne poti so vnete, morda je to začetek česa resnejšega. Odločitev o nadaljevanju dirke je za zdaj še prepuščena njej. Včeraj sva fantastično zmago na prologu, pač bile vse skupaj za nevrjet, ko v sanjah. Pričakovala sva, ne da bova zmagala Cape Epic, pričakovala sva, da ga bova končala v tri. Ampak, kot vidim sam, tudi drugi moj težave, včeraj Hermida za 100 več kot en uro, pa je mu rumeno majco. Danes Johan Kes je mu včeraj rumeno majco, pa mislim, da je danes prišel 2 minute ali 3 minute pred nama, sta prišla za ni. Tako da moraš enostavno stvari sprejeti. Ne pomaga nič, to je šport, to je Cape Epic, ki je še toliko težji. Ne sem to, da je problem. Lahko se zdravjam, lahko je še nekaj z drugih stvari, oprema, kolo. Se ne da opisati, če ne proba, se ne da opisati.
Budnica z dudami vsak dan točno ob petih. Še v trdi noči se začnejo priprave na nov dan, tabor oživi in postane delovno mravlišče. V slabi uri noč zamenja dan, 2000 šotorov, zavetišč pred nočnimi elementi je zapuščenih, kolesari in spremljevalci so v startnem prostoru. Tam se vendarle pojavi tudi Ani Helstern. Shit. No sleep. Really? As we also remind everybody slow about day the today. Strip stop that we have. Zjutraj, ko sem jo zagledal že na kolijo, sedla pač pred mano, pred šotorom, no in sem videl, da pač je pripravljena na pravi, ja, greva, ampak greva počasi, greva v svojem ritmu. Upanje torej ostaja. Morda se bolezen vendarle ne bo razvila in če se bo Ani v naslednjih dneh počutila bolje, lahko še vedno upata vsaj na dobro etapno vrstitev. A najprej bo treba pregarati današnjo etapo. 134 km z 1800 metrov višinske razlike. Transferna etapa. V prvih 50 kilometrih na makadamskih cestah se bodo kolesari povzpeli v rezervat Meloshori, se spustili v dolino reke Riverzonderend, izsledili proti toku in se preko Pufader Hilla spustili na posestvo Oaks, strelja iz Greytona. Obeta se najdaljši dan na kolesu. Situacija je bila taka, da smo se dogovorili, da bo začela počas, dejansko počas v njenem ritmu. Nisem pritiskal najno, pa se neko, sam povejko hiter, bova šla počas, važen je, da se ti pač sestaveš, da vidva, kaj bo, v bistvu je ko etapo končati, rezultat ni pomemben. Približno po eni uri dirke na uri 15 je nastal prvi problem, ki je rekla, da dvomim, da bo uspela končati etapo, da nima moči, da enostavno ne gre. Sem rekel, lej, pač nadaljujeva, pride do prve pticone, tam se bo nekako odločila, kaj bo naredila naprej. Malo zatem je bila dejansko taka velika drama, sem se vrnem strašil. Stavila se je, stopila s kolesa dol, zaprlo je sapo, ni mogla dihati. Sedla se je ob progo, roke so se ji tresle, jaz sem že mislil pritisniti gumb za nujno pomoč medicinsko. Ampak je rekla, da ne, da se bo mirila in da bo nadaljevala. Dejansko je odkublu, pač tjela je takoj na kolu, jaz to nisem pustil. Vzel sem njeno kolo, je ga podjeval cirka še 5-10 minut v klanc. Potem je bil spust, sva nadaljevala naprej. Ista zgodba se je ponovila še enkrat čez pol ure. Takrat, ko je srečala pač svojega fanta in njenega očeta, ko sta naj dohitela. Ob stiku z ožjimi družinskimi člani se je Ani prepustila čustvom, bolezen je dokončno udarila na plano. Težave z dihanjem so bile tako hude, da ni mogla nadaljevati. Ne more dihat. Ne more dihat. Ja, skrič on. Ne more dihati. Pazi, pazi. Zdaj tam se malo zahatne. Ja, točku. Aj še. Ja, kom. A du fejš urbač pa vod? No. Angrama. Ja, to je pa nekaj. Kleine gang, Ani. Gremo do Ficojna, pa da vidimo, kaj bo. A nadaljevanje ni prineslo olajšanja. Zgolj nadaljevanje agonije in boja z boleznijo. Ani je vsemu na kljub hotela do cilja.
prav bom ne bom nadaljevala, je nadaljevala. Po sem videl, da je trikrat bruhala s kolesa, v roku pol ure, ure. Po se pa nekako zadeva odprla, no. Pol je pa nekako zalaufala, ampak spet sva nadaljevala v svojem ritmu, veliko si mi pomagal. Super, Ani, super. Skoro sem bil ob njej, na vetru, ali sem bil pač držal, ali je ona mene držala, ampak sva uspela končati etapo, kar je bil v bistvu za danes najbolj pomembno. No. Kot velika borka se ni predala, vendar je v njej kar vrelo od čustev razočaranja, ki ga nikakor ni mogla in ni hotela sprejeti. Moja želja je taka, da jutro končava etapo, čistko v njenem ritmu, kakor si ona želi, počas, počas, kakor je pač treba, pač v bistvu bo to nek dan regeneracije. Potem pa moja želja je pač prit eno etapo v tri oziroma zmagati, no. Če bi se le dalo delati na tem, da se zmaga etapa. No. Včeraj zvečer, okrog 9. ure, sem dobil Dani SMS poročilo, da se počuti zelo v redu, da pač ne bom zjutraj pripravljen, da bova štartala na polno, da misli, da se lahko vrstiva spet na stopničke ali pa celo zmagava etapo, da pač verjame vse to, da pač ve, da generalno ne more več pri tri, ampak da po etapni zmagi pa lahko še zmeri poseževa. Ne. Sam sem bil zelo presenečen na tem SMS poročilom, no, ampak obenem tudi zadovoljen in vesel, tako da sem se nekako že psihično pripravil na jutro in na tu pač, koliko bo treba pregarati. Wir haben dann relativ früh gegessen, ausgeruht und sie hat sich echt gut gefühlt und heute Nacht wurde es von Stunde zu Stunde schlechter. Also, sie hat Halsschmerzen gekriegt, Atemnot, Kopfschmerzen. Ich glaube, sie hat auch jetzt Temperatur, also leichtes Fieber. Und heute Morgen ging dann gar nichts mehr. Konnte nicht schlafen. Dann kam natürlich auch das Mentale dazu. Völlig fertig, total enttäuscht, aggressiv. Also das ist schon ein bisschen schwieriger Moment mit dir um. Zjutraj, pač ob 6. sem prišel na zajtrk, dejansko je bilo vse obrnjeno na glavo. Anja je sedela s svojimi starši za mizo, zelo žalostna. Pač rekla je, da je tako bolna, da enostavno ne more štartati. Sam sem jo poskušal nekako potolažiti, reči, da pač ni nič hudega, ampak enostavno ni nič pomagalo. No. Situacija je taka, da sem zadnji govoril z dele, Anja je gotova, ne. Tudi ne vem, če je šla na štart sploh z mano. Ker pač se jaz to razumem, da je slabe volje, da je vse narobe, sam. Vem, da je težko sprejeti, no, ampak jaz upam, da vsaj pride. No. Vlada mi je te rekel, da je v bistvu mogla bi, no. Jaz sem mi rekel, da pač mogla bi, no, da so taka pravila, zdaj ne vem, kaj bo. Zdaj vidim je tudi Tomas bolana, ne. Tudi ima vročino in nemaš kaj, pač sprejeti moraš, jaz ne vem, kaj čakam, ene jutr, pa naslednji dni z enkrat sem v redu, ampak spravim zmeri, tako je pepik. Štok ljudi na kupu, tuk tega, tuk konga, mislim, stres preki greš, stres med dirko, 6 ur na kolesu, se nabere. Ich habe gesehen, was sie den ganzen Winter gemacht hat. Bei Regen gefahren, bei Schnee gefahren. Am Abend immer noch im Spinningraum, auf der Rolle, ewig gleichzeitig noch 40 Stunden gearbeitet. Sie hat schon unheimlich viel investiert und sie wollte unbedingt nach dem letzten Jahr, wo sie so viel Pech hatte, unbedingt Top 3 fahren. Und ich denke auch, sie war gut vorbereitet. Sie kann nicht mehr tun. Das war das Maximum. Mehr ist nicht drin als Hobby-Sportler.
Le športnik sam ve, čemu vse se je moral v življenju odpovedati, koliko je moral pregarati, koliko vložiti v to, da je sploh lahko začel načrtovati sanje. In ko se te sanje zaradi zunanjih dejavnikov zrušijo, je razočaranje še toliko težje sprejeti. Anja je boj tokrat izgubila, psihično se je dotaknila dna. Einfach nur richtig scheiße gelaufen für mich. Ich war den ganzen Winter nicht krank und dann komme ich her, eigentlich in eine richtig gute Form. Und eigentlich schon nach Montag habe ich mich nicht mehr richtig gut gefühlt. Und nach Dienstag war es eigentlich schon vorbei. Da hat es mir komplett einen Stecker gezogen. Und selbst wenn ich gewollt hätte, ich hätte nicht, wäre nicht durchgekommen. Keine Chance. Sem pri tem zmeri nekako dirkati na rezultat, včasih rata, včasih ne. Zdaj pač letos ni, razen te prve etape, ki je bila res pač fantastična. Pomen pa tudi nekaj, da pač končaš kaj pepika. Ne. To bo moj peti, če bo vse pravo. Ne. A znova z grenkim priokusom, potem ko je leta 2011 z Ivone Kraft osvojil skupno tretje mesto, so bolj ali manj sledila leta razočaranj. Veliko sem razmišljal že na samem štartu, kaj ni sploh naredim, kako ni grem, ne grem počasno, ne grem hiter. Pač hotel sem se skupaj pozabiti na tanjene težave, na to, da niso več v igri. Pač bilo mi je hudo in bistveno lažje mi je bilo, da sem bil skoncentriran na samo progo, na svojo hitrost, na vse, kar sem videl pred sabo, kot pa na to, da bi razmišljal o tem, kaj se je podzgodilo. Peter Vesel je že od leta 2012 član kluba Ama Mubesi v Zulujiščini Levjega ponosa, v katerem so le kolesari, ki so preizkušnjo končali vsaj trikrat. In takih ni veliko. Letos je razočaranje doživelo še posebej veliko udeležencev. Oh no, another major casualty of the day. Charisse Stunder receives medical attention. It looks like the reigning Cycle Tour champion and Theo Blüchner's race is done. I'm super disappointed. Coming here maybe with the shape of my life. Up that badly. Yeah, that's life, huh? I don't know what to think. I try to be not emotional, but that race means a lot for me. I did a lot for the preparation. And now, like half a year of serious preparation, just gone. Priti do cilja je že samo po sebi velik dosežek. Letos je bilo med drugim pomembno tudi to, da nisi zbolel ali se poškodoval. We've had more patients than we had last year. So yesterday was almost a record day. We had 420 patients in the tent. And it's a mixture of things. We've seen lots of saddle sores. We've seen lots of joints, ligaments injuries. We've seen a few fractures, clavicles. And then we've had one or two patients that we've had to send to hospital, a gentleman with a heart complaint, and a gentleman that fell from a high. Zaradi slabega vremena, ki ga organizatori ne pomnijo, je bilo posebej veliko bolezni dihal. Ogromno je bilo tudi želočnih težav in težav s prebavili. I think there's a combination of factors that cause that. I think to a degree
the riders stay, you know, in tents, and the hand washing and the chemical toilets, that's not ideal for gut health. And then also a lot of people take lots of goos and gels with high sugar content. So in the beginning they might get an infectious diarrhea, that might be one thing, but as they go on in the race, if they don't get an infection, people who use a lot of gels and goos often get quite a lot of gastric distress. And if they had to eat food and drink sort of normal low carbohydrate solutions, then they do better. Jaz sem se odločil, da pač vzamem sabo še številko Dani, tako da bo tudi ona videla, pač, da sem zno, da mi je žal, ker pač je zbolela in mogoče bo tudi mi lažje, no, bo videli. Jaz sem tak človek, pač, da vedno svojemu partnerju, sotekmovalcu želim pomagati, stojim ob njemu pač v dobrih kot slabih trenutkih. Zato sem pač tudi tako tu, Ani, sem pač pokazal, da sem z njo, da mi ni vse eno, kar se je pač zgodil. Peter Vesel je brez težav dokončal tudi svoj peti Cape Epic. Dokazal, da sodi med najvzdržljivejše in najbolje pripravljene v svoji kategoriji, da si zasluži biti član Levjega krdela. Vsak Cape Epic pusti neizbrisne sledi, a kot ime rta na najbolj jugozahodni točki Afrike, tudi upanje. Upanje in za navadne smrtnike velikokrat nerazumljivo željo po vrnitvi, po novem in novem dokazovanju, pa čeprav je razočaranje še tako veliko. Also mein erster Moment, wie gesagt, sagt, ich will nie mehr Radfahren, das ist mir einfach, das ist so zeitaufwendig und man investiert zu viel und dann klappt es einfach nicht und es wäre halt die Chance dieses Jahr gewesen. Aber ich glaube, wenn einfach eine gewisse Zeit vergangen war und man sieht den ersten Tag, dass man einmal im Lila-Trikot war und man weiß eigentlich, man hat die Möglichkeit wirklich das Ding hier abzuschießen. Ja, ich denke schon, dass ich mit dem Peter eventuell wieder zurückkomme, ja, und dass wir es dann halt nochmal ein drittes Mal versuchen. Alle guten Dinge sind drei und irgendwie so aufzuhören wäre auch schade. Aber ich brauche erstmal Zeit für mich. Ja, po glavu mi hodi zdaj vse sortno. Prvo mi hodi po glavu tudi, da bi pač naslednje leto spet prišel. A ne, to je pač spet ena dodatna želja. Kar se tiče partnerke, če se bomo zmenili prav, če bo vse v redu, pač jaz bi narajš, da ostaneva zanje skupaj, ker v bistvu nisva slaba ekipa, sva zelo dobra ekipa, dober delava. Pač dejstvo je, da nekatere se bo treba spremeniti, se dogovoriti, ampak sva sposobna, mislim, da tudi zmagati Cape Epic.